Dobro dan, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Gledate novice na Novi 24 TV, z vami sem Janez Hočevar. Poslanec Slovenske demokratske stranke Tomaž Lisec je danes predstavil razloge poslanske skupine SDS, da v prihodnjih dneh vloži interpelacijo o delu ministrice za digitalno preobrazbo Emilije Stojmenove Duh. V stranki so namreč kritični do večjega nakupa računalnikov. Je pa ministrica v torkovi oddaji 24 ur zvečer na Pop TV očitke največje opozicijske stranke zanikala in dejala, da se interpelacije veseli, saj bo lahko predstavila vsa dejstva. Poglejmo, kaj še pravi Lisec. Za interpelacijo smo se v poslanski skupini SDS odločili, ker menimo, da ministrica svoje delo opravlja nevestno, neodgovorno, netransparentno in nesmotrno. Še več, zelo nas žalosti, da namesto tega, da bi ministrica prevzela odgovornost, obtožuje druge za šlamastiko in fijasko pri svojem delu. Čeprav smo mi v sami zahtevi za sklic obeh nujnih sej pozvali ministrico v enem izmed sklepov tudi k odstopi. Še več, na sami seji bi celo pozvali predsednika vlade, da če ministrica do seje ne odstopi, da jo sam predsednik vlade odstavi. Kajti po našem mnenju, dlje ko bo ministrica na svojem položaju, se bo kazala neka rdeča nit te koalicije, to pa je neodgovornost, netransparentnost in tudi korupcija. S tem v opoziciji nimamo problemov, kaže pa se delo te vladne koalicije. Po podatkih ankete Vox Populi, ki jo je za časopis Dnevnik opravila agencija Nina Media, se razpoloženje javnosti glede nakupa stavbe na Litijski cesti v Ljubljani, kamor naj bi se vselila upravno, delovno in socialno ter više delovno in socialno sodišče, obrača proti ministrici za pravosodje Dominiki Švarc-Pipan. Kar 62,5% vprašanih ministričinim pojasnilom ne zaupa, 49,2% anketirancov pa meni, da mora odstopiti oziroma naj bi premier Golob predlagal njeno razrešitev v državnem zboru. Spomnimo, da je ministrica glede nakupa stavbe od podjetja Rajski vrt primorskega poslovneža Sebastijana Vežnavarja dokazano zavajala javnost, saj se je s poslom mudilo, ministrstvo pa ni naročilo preverbo cene in kvadrature objekta, temveč je delovalo v dobri veri. Ministrico naj bi zavajali na ministrstvu, zato je vlada prejšnji teden razrešila generalnega sekretarja ministrstva za pravosodje Uroša Gojkoviča, premestitve pa se obetajo še nekaterim zaposlenim. Nakup v vrednosti 7,7 milijona evrov preiskuje nacionalni preiskovalni urad, prijavo pa so prejeli tudi na Komisiji za preprečevanje korupcije. Ministrica je tudi od lastne stranke prejela rumeni karton, v SDS-u pa so napovedali njeno interpelacijo. Predstavniki vlade in sindikatov javnega sektorja bodo danes po daljšem času nadaljevali pogajanja o prenovi plačnega sistema in odpravi plačnih nesorazmerij. Pogajanja so lansko jesen zastala, konec leta so sicer vlada in sindikati sklenili dogovor, po katerem bodo plače zaradi delne uskladitve z inflacijo z junijem više za 3,36%. Pričakovati je, da se bodo najprej dogovorili o samem načinu dela, torej kako bodo v nadaljevanju potekala pogajanja, tako na krovni ravni kot tudi v okviru plačnih stebrov oziroma po dejavnostih. Prihodnji teden pa naj bi se znova sestali tudi na ločenih pogajanjih po plačnih stebrih. Vladni pogajalec in finančni minister Klemen Boštjančič je že napovedal, da bodo v okviru pogajanj se pogovarjali o številnih odprtih vprašanjih vezanih na javne uslužbence, ne le o višini plač in razmerjih med posameznimi kategorijami, ampak tudi o normativih in učinkovitosti dela. Sindikati pa od vlade pričakujejo nov predlog za odpravo plačnih nesorazmerij, saj tisti iz lanskega septembra zanje ni sprejemljiv. Zdravniška stavka sega že globoko v drugi teden, nezmožnost sklenitve dogovora med zdravniškim sindikatom Fides in vlado pa že terja posledice. Kljub načeloma široki začetni podpori in razumevanju javnosti medicinskih delavcev in seveda bolnikov, slednji opozarjajo na določene težave pri zdravniški oskrbi med trenutno stavko. Vsi starejši od 65 in mlajši od 18 let so še vedno oskrbljeni, ter vsi, ki so potrebni nujne pomoči. Večina pritožb glede oskrbe je administrativne narave, saj prihaja do zaostajanj pri izdaji bolniških listov. Vemo, da imamo trenutno stavko Fidesa,
in da posledično prihaja do zmanjšanja števila storitev, ki se opravljajo v zdravstvenih zavodih. Na samem začetku stavke, prvi dan, ko je bilo kar precej vprašanj novinarjev, ali je že kaj pritožb, moram povedati, da tega ni bilo. Vse pritožbe so se začele pred cirka 3 dnevi in od takrat naprej njihovo število stalno narašča. Veste, pacienti se pritožujejo predvsem zaradi, sedaj, kot smo že parkrat slišali, zaradi bolniških listov, da jih ne dobijo, kar so pacienti še pritožujejo, pa je odpovedovanje pregledov in pa operacij. Stališče nas vseh je, da so tudi stavkajoči zdravniki dolžni v teh dneh izdajati bolniške liste. Še posebej je to pomembno, ker se približuje konec meseca in nekako do konec meseca je potrebno zaradi obračuna plače, nadomestila plače, seveda izdati vse bolniške liste. V prvih korakih se je pokazalo kot na nek način uspešno, da smo paciente naslovili na vodstvo ustreznega zdravstvenega doma. Vedno, ko smo prosili vodstvo za sodelovanje, so zadevo na nek način uredili. Fides ima pravico do stavke, istočasno imajo pa tudi bolniki pravico do oskrbe. Zato lovimo ravnotežje med pravicami stavkajočih in seveda pravicami pacientov. Na Ministrstvu za zdravje menimo, da so pacienti tisti, ki so šibkejši. Premijer Robert Golob prihodnji torek pripravlja srečanje na temo energetske samooskrbe Slovenije in dolgoročne rabe jedrske energije, na katerega je povabil tudi predsednico republike Natašo Pirc-Musar, predsednico državnega zbora Urško Klakočar Zupančič, predsednike parlamentarnih strank ter poslanca madžarske in italijanske narodne skupnosti. Vprašanje energetske samooskrbe Slovenije in dolgoročne rabe jedrske energije pri nas namreč zahtevata najširši in nacionalni konsenz. Zbrani na srečanju bodo v tej luči naslovili izziv, kako zastaviti proces odločanja o gradnji drugega bloka jedrske elektrarne. Vlada je septembra lani zaradi kompleksnosti tega vprašanja ustanovila delovno skupino za koordinacijo pripravljalnih aktivnosti na projektu drugega bloka nuklearke v Krškem. Ključna cilja skupine sta vzpostavitev primernega regulativnega okvirja in pospešitev projekta. Vrednost projekta bo po ocenah skoraj zagotovo presegla 10 milijard evrov. Je pa Slovenska demokratska stranka prejšnji teden vložila predlog za razpis posvetovalnega referenduma o drugem bloku in tako prehitela Gibanje Svoboda. Naši kraji so na obrobju območja visokega zračnega tlaka s središčem nad Iberskim polotokom, ciklon pa se nahaja nad severno Evropo. Hladen zrak se bo umikal proti vzhodu, zahodnimi vetrovi pa nad naše kraje doteka toplejši in postopno bolj vlažen zrak. Vreme danes ne bo povzročalo posebnih težav. Danes popoldne se bo, razen v severovzhodnih krajih, delno razjasnilo. Ponekod bo zapihal jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 5 do 12 stopinj Celzija. Jutri bo sprva zmerno do pretežno oblačno in po nekaterih nižinah megleno. Tu in tam lahko pade kakšna kaplja dežja. Čez dan se bo razjasnilo. Najnižje jutrne temperature bodo od -3 do -3, najvišje dnevne od 7 do 14 stopinj Celzija. V petek bo deloma jasno, več oblačnosti bo v severovzhodnih krajih. Do sobote zjutraj se bo spet zjasnilo in v soboto bo precej jasno. In to je bilo tudi vse, kar smo vam pripravili v tokratnih novicah, drage gledalke, spoštovani gledalci. Ne hodite daleč, znova se vidimo ob 16. uri. Nasvidenje.